Namreč, moje vprašanje, ki sem ga zapisal takrat, ko sem ga postavil, glasi, ali so propadajoča podjetja v začetku 90-ih let, ki so pahnila 35,000 delavcev v Mariboru na cesto in če vsakemu prištejemo eno ženo in enega otroka, recimo imamo 100,000 ljudi v socialni vedi. Jaz imam tu argument seboj, pisan okrožnega in vrhovnega sodišča, ker sem sam tožil stečajnega upravitelja za terjatve, ki mi jih dolguje iz stečajne mase. Sodbo imam v imenu ljudstva, izplačila pa še danes nimam. Zadnji moment, zdaj vprašanje sledi, ali ne bi bilo mogoče takšne okrogle mize zastavljati v obliki tega, da bi animirali več volivcev, več ljudi iz okolja, da bi tudi mariborski SDS imel morebiti kakega poslanca v parlamentu, ki bi zastopal Maribor na drug način, kot zastopajo danes Potrata, Muge in podobni. In če bi na ta način mi v takih okroglih mizah ljudem ponudili, da bi te 10-15-letne probleme, ki ne tarejo samo mene, ki tarejo mnoge v Mariboru, ko čakajo, pa so se vsi že z apatičnimi obrazi obrisali, so rekli, se tega nikoli več ne bomo dobili. Mogoče bi tem ljudem ponudili roko, pa bi se mogoče v parlamentu kdo od teh ljudi zavezal, da bo ob tisti burni debati, kako reformirati upokojensko zakonodajo in vse ostale stvari, rekel, tam še imamo toliko nerešljivih problemov, ki so rešljivi zaradi tega, ker so te stečajne mase nekje naložene, sicer na kriminalni način. Vemo, da imamo 4 ali 5 takih stečajnih upraviteljev v Mariboru, ki so ta denar pobrali, danes se celo določeni izkazujejo z novimi lokali na elitnih lokacijah po mestu in tako naprej. Mislim, tu bi pomagali stranki, stranka bi v parlamentu lahko nastopala dosti bolj energično, ker se ne bi rabila zaradi enega glasu bati prevlade opozicije in podobnih stvari. To je vprašanje, ali je možno te okrogle mize prelati v duhu predstoječih volitev, pa ljudi pridobiti za stranko v tem duhu? Vsak od vas vpraša, kaj lahko jaz povem. Gospod Tajsega, zakaj niste še 3 zdravo popeljali danes? Imamo eminentnega poznavalca na tem področju. To pričakujemo od vas. To je minimum. Mimo glede stranka še vedno smo v akciji 30,000 članov. Kar pomeni, zbiramo prijatelje, somišljenike. Vsak od vas ne se vpraša, kaj bomo naredili. Prihodnjič pričakujem od vas posebno, da pripeljete še 3 zdravo. Mi bomo vsega nas zanima, ker danes je važna tema lastninjenje slovenske divje, lastninjenje slovenskih podjetij. Ali se zdaj pri nas gre za to, da je proizvedla te tajkune samo Drnovškova vlada, ali še naprej tudi proizvaja Janševa vlada? Kajte, danes se moramo še vedno vprašati. Ali direktori podjetij, ki so državne firme, potem zavodov, železnic in raznih institucij, dobivajo take plače, ki so 100-kratno večje kot en delavec. To v naši državi ne bi smelo biti. Ampak še vedno naprej gre. Drugo, kaj bi hotel povedati? Ja, saj pa tudi, ali so tudi to tajkuni? Imamo poslanca, župana in podjetnika v eni isti osebi. Ali država proizvaja v tajkuna ali ne? Seveda, če mesečno on dobi 50,000 evrov, mora potem začeti divje lastninjenje in se spreminjati v tajkuna. To je čisto normalno in to se danes tudi dela. Če pogledamo, jaz bi samo povedal na mojem primeru, ki ga imam kot za soseda. Fermoto, gospa Šerbine Polga, je divje tudi najboljša lastnina Fermoto, njeni sin zdaj je direktor Meteorita. In v Hočah imajo firmo, firma dobro dela, zaposluje samo tuje delavce, največ 99% iz Bosne in Hercegovine.
In kaj se zdaj pojavlja? Ta ista firma je odkupila tudi pri meni, našemu sosedu, hišo, ki je iz neznanih vzrokov zašel v stečaj, in to je bila navadna stanovanjska hiša, kjer je stanovalo 5 oseb. Danes v tej hiši stanuje 80 tujcev, to je državljanov iz Bosne in Hercegovine. Ja, in zdaj jaz sprašujem, a tega je dohočal še 10 primerov. Ja, kaj šele po Sloveniji? Saj smo tudi v Trebnju videli zadnjič, da se to masovni, ampak nič se ne naredi. In zdaj vzamete, če ta en tuji delavec plača 100 evrov, ja, se mora tale direktor potem res spremeniti v tajkuna. In tu so tajkuni, spet, za 10 let bodo rekli, spet imamo nove. Ampak danes Šrot pa Bavčar, samo njima govorimo, a skriti bogatejši pa imamo še 30 do 100 močnejši. Pa se nič ne reče. No, gospoda Černača, to je. In še enkrat povem, koliko bi Plahutni, Borar, pa še kdo prej delovali na tak način, kot jim je bilo to naloženo, s tem, ko so bili postavljeni na ta mesta, se verjetno danes v taki viziji ne bi pogovarjali, nikoli. Žal, je mogoče bila res napaka, ampak ne zaradi tega, ker tega ne bi želeli investi, ampak zaradi tega, ker smo bili soočeni z enim velikim nasprotovanjem, češ, da s tem, ko želimo te ljudi, ki niso učinkoviti, namesto njih postaviti druge ljudi, da s tem delamo nek kadrovski tsunami. To, če se spomnite, pred 2 leti nam je bilo zelo grobo očitano, ni bil ta namen in povsod pogledajte, kjer so se postavljali ljudje, so se postavljali izključno zaradi tega, da bi stvari funkcionirali bolje. Slovenska demokratska stranka ni imela ovir, ko je šlo za direktorja Kazinoja Portorož. Bil je postavljen v našem mandatu, namesto prejšnjega direktorja. Po enem letu se je izkazalo, da je ta človek neučinkovit, ker je podjetje še bolj tonilo v izgubo in smo ga zamenjali, ker je imela država večinski delež v tem podjetju. Je bil zamenjan. Pa je bil, rečemo temu, blizu SDS. Ampak mi tukaj nismo videli nobenih ovir, ker gre za to, da je na tej plati treba gledati efekte, rezultate. Ko je šlo za Triglav, zavarovalnico Triglav, takrat je bilo rečeno politično kupčkanje prav daleko desno. Gospod, ki vodi zavarovalnico Triglav, Andrej Kocič, je bil v ekipi bivši direktor Senade Klemenčič. Ampak jo vodi dobro, ne slabo in deluje v interesu te družbe. Zavarovalnica Triglav je v zadnjem obdobju bistveno pridobila tako na našem kot na mednarodnih trgih. Tako da tukaj jaz mislim, da mi s tem nimamo težav. Seveda so taki in drugačni odkloni, so taki in drugačni lapsuzi, ampak niso namerni. Interes te vlade, resničen interes te vlade je, da se ti dogodki dogajajo transparentno. In da se ne dogajajo na tak način, kot so se dogajali. In jaz trdno upam, da počasi bo moralo tudi pravosodje spoznati, kaj se od njega pričakuje in malo nekaj pričati o tem, da vsakič, ko se ga politizira, se dregne v to neodvisnost. Ne gre za to. Jaz sem se zadnjič pošalil, ko smo gledali statistiko o uspešnosti pravosodja med nami in ostalim Balkanom, vidimo pravosodje, dajmo ga srbem. Bodo v 50% prej rešili vse primere, pa še pol manj nas bo stalo.